Herlajna ne moremo šteti med krajinarje. Njega poznamo predvsem kot slikarja oltarnih slik in pa portretov. Seveda tudi na oltarnih podobah se pojavlja krajina. To je čisto baročna, idealizirana, izmišljena pokrajina, tudi narejena po raznih grafičnih predlogah. Nekaj posebnega v Herlajnevem opusu so pa njegove vedute Ljubljane, kjer se samo tukaj in samo enkrat odločil, da slika realistične topografske poglede na Ljubljano, kakršnih nismo poznali že skoraj od Valvazorja naprej. Te vedute so dragocen zgodovinski dokument. Tako kot njegovi portreti so tudi te vedute podoba takratne Ljubljane. Iz konca 18. stoletja vidimo, da gre tukaj za že en takšen empirični pristop raziskovanja pokrajine, kjer je slikar poglede na Ljubljano upodobil iz različnih zornih kotov. S tem ne ohrano izvrstno podobo, pogled na Ljubljano, kjer lahko celo topografsko natančno spremljamo razne objekte, ki so pač seveda že stali ob koncu 18. stoletja. Če pogledamo središče Ljubljane, recimo vidimo, da ljubljanska stolnica še nima kupole, ker te kupole šele sredi 19. stoletja okronala škofijsko cerkev. Tako da so te vedute kot edini primer, izjemen primer v Herlajnem slikarstvu, dragocen dokument baročnega časa, izvenevajočega baroka ob koncu 18. stoletja in natančni študijski posnetki, ki so nastali gotovo najprej na podlagi skic, risb, ki jih je potem pa slikar lahko v miru dokončal in prenesel na platno, in tako imamo danes 4 dragocene poglede na Ljubljano iz časa, preden so Napoleonove vojne dokaj spremenile podobo sploh Ljubljanskega gradu in njegove okolice.